Ali ste pozabili na volitve? Ah, tisto. Če izvolijo same svetnike ali pa same cigane, moja suknja ne bo nič manj zakrpana in moji podplati nič bolj celi. Ta mlačnost in malobrižnost koplje narodu prezgodni grob. Ne čekajte, narod si bo pisal sodbo sam, ne frakno je nebo in ne talar. Gre počasi proti vrtnim durim, ob durih mu pride Lojska nasproti. Minka in Gene sedeta pod verando. Lojska Jermanu, pozdravljeni, mu seže v roko. Ali ne počakate, da izvemo, kdo nam bo gospodaril? Dovolj sem že slišal danes uvodnih člankov, odide na cesto. Bog sam vedi, čemu se ljudje lasajo. Nazadnjaštvo je dobro, naprednjaštvo je dobro, najboljše pa so pečene piške.